Pred sabo imam eno pravljico iz današnjega časa. Naslov pa je Zverinice iz Vardije. Ja. Nekoč je po gozdu hodil zajček Matej. Ker je bil vedno bolj prestrašen in bled od strahu, so ga vsi klicali Bela kapica. Brez glavo je tekel po gozdu, dokler ni nekega dne naletel na volka Janeza. Volk Janez mu je dejal: Kam pa kam, bela kapica? Kamorkoli boste rekli, je odvrnila bela kapica. Prav, pojdi z menoj v moj brlog. In sta šla. Na poti sta srečala zdravega pujska, ki je vedno počival, zato so mu vsi rekli Zdravko Počivavšek. Zdravka ni imel nihče rad, zato mu je grozilo, da ga bodo živali izgnale iz gozda. On pa tega ni želel, ker mu je valjanje po gozdnem blatu postalo všeč. Zato je Zdravko vprašal volka. Dragi volk, sicer težko hodim, ker sem brez hrbtenice, ampak se lahko tudi jaz prikotalim do brloga. Seveda lahko, je odvrnil volk. Sedaj pa potrebujemo samo še lišičko, lisičko Aleksandro pa smo vsi na kupu. Kje pa je lisička? Sta vprašala bela kapica in pujsek Zdravko. Ona je pa iz Desusa. Pri njih je pa tako, da ni pomembno, čigav je brlog, oni so vedno not. Je odvrnil volk. In tako so skupaj šli do brloga. Zdaj ne vem natančno, kako se vse skup konča, ampak na konc volk vse poje. Evo. Lahko noč, ugasen te luč. Ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.